V bistvu, zakaj smo Marko te povabili iz vidika čisto takega podjetniškega vidika, vsemi temi vprašanji, kako zgraditi ekipo, kako so rasli, kje so dobili denar, kaj so bili izzivi. Po drugi strani pa tudi veliko krat so kakšni taki pomisleki, ne vem zdaj, kaj pa to pomeni imeti državo med lastniki, koliko se država vpleta, kaj zdaj pomeni za moje poslovanje. Skratka, Marko oziroma Borza terjatev, ki je podjetje, je dobilo svojo investicijo Slovenskega podjetniškega sklada, kar pomeni, da pač od dneva ena je država solastnik njihovega podjetja in zdaj ta v bistvu en taki sproščen klepet o tem v bistvu različnih temah. Znova vabljeni k vprašanju, upam, da boste imeli zdaj več kot jaz, ampak za začetek na kratko, kje je danes Borza terjatev, kje je štartala? Mogoče sam v čisto ene kratkem stavku, da opišem, kaj počnemo. Torej, Borza terjatev je štartala z idejo vzpostaviti organiziran trg s poslovnimi terjatvami. Torej, pomagati podjetjem, ki imajo dolge plačilne roke pri izdanih fakturah, da prej pridejo do denarja, tako da lahko te terjatve prodajajo vlagateljem. V bistvu zgodba ima že kar dolg rep, ker midva sva z mojim partnerjem pa soustanoviteljem Tomijem Šefmanom firmo že leta 2011 ustanovila, pa sva potem šla čez marsikero od teh izkušenj, o kateri so govorili tele gospodje, namreč na začetku niso dobila nobenega financiranja, nekaj svojega denarja smo noter vložila, pa smo hitro ugotovila, da to ni dost, da bi se lahko s tem preživljala, sva se oba dva zaposlila na nekih projektih, neko projektno delo je v bistvu firma 3 leta dobesedno stala. Tam do leta 2014, kjer je bil v bistvu ključen moment, da smo dobili investicijo, v bistvu najprej je bila investicija 2 poslovnih angelov, Janeza Klopčarja pa Petra Ribariča, ki sta investirala najprej 150,000 evrov, potem pa še 2 let kasneje Slovenski podjetniški sklad in pa še en VC sklad, torej Phil Rouge Capital, skupaj takrat smo imeli rundo, torej 300,000 evrov. In v bistvu ključen element je bil res za zagon tega je bil to, da sem se jaz takrat leta 2014, ko smo prvo rundo naredili, zaposlil. Po domač povedan, mogoče bom pa šel še en korak nazaj. Veliko sem razmišljal, ker sem tamle sedel, na kakšen način predati vse te izkušnje, ker valjda se vsakmu se nabere 100 enih izkušenj, bolj ali manj, karkoli delaš v življenju. Ni pa nujno, da so te izkušnje aplikativne za vse ostale. Torej, kar so bile moje izkušnje, ni nujno, da je kar je za osebo A v redu, tudi za osebo B v redu. Ali pa da prideš mogoče do istega zaključka prek ene druge poti. Ampak recimo na mojem primeru lahko definitivno rečem, da ta ključen moment je bil fokus. Dokler ni bilo fokusa, in to je po domač povedan pomenila zaposlitev na Borzi terjatev d.o.o., mene pa ta glavnega IT-ovca, torej na začetku so bila 2, Tomi se niti ni zaposlil, ker nismo hoteli preveč obremenjevati cashflowa, se zadeva nikamor premaknila, kljub temu, da smo imeli nek minimum viable product. Enostavno, če človek ima fokus na drugih stvareh, ker je v službi drugje, se to pozna na biznisu. Tako da takrat se je to nam začelo dogajati. Druga stvar... Lahko te samo pregledam, prosti. V kakšni fazi je bilo podjetje, ko je dobilo prve angelske investicije? Mi smo imeli torej MVP, pa par strank, ki so bile v bistvu naši prijatelji. Ampak smo dejansko 2 milijona ali pa milijon terjatev že prodali takrat prek te platforme, MVP smo jo pa potem, ko smo dobili to investicijo, popolnoma povozili in štartali čisto na novo. Je bilo pa kljub vsemu temu zelo pomemben ta prvi učitveni proces, ker smo ugotovili, da smo v tem prvem MVP-u, ki smo ga s Tomijem delala, vse neke ključne learninge smo že imeli. Tako da ko smo pa naredili, mi temu smo rekli BT platforma 2.0, je en zelo ključen problem, ki smo ga imeli, rešila in ta rešitev ostaja nespremenjena še do danes. Mi smo, ker smo marketplace model, torej mi imamo na eni strani prejemnike financiranja pa vlagatelje, je bil problem clearinga oziroma kako se posli poravnavajo. Po domač povedan, a more ta vlagatelj zdaj direkt temu plačevati, pa pol tega terjati, pa ta matching. In mi smo v bistvu vzpostavili ta sistem centralne nasprotne stranke, da gre vse prek nas.
Ne. In ta problem clearinga je ta naša BT platforma 2.0 reševala in to je bil ključen razlog, zakaj smo takrat vse skupaj na novo zastavili. Ne. Ampak z vidika learninga je bil pa to definitivno, torej fokus dedicirane ekipe in na začetku pri nas bila to 2. To mi je v bistvu bil v neki taki neizvršilni vlogi, še zmeri sva se posvetovala o vseh zadevah, ampak v bistvu so zadeva furala jaz, pa Gašper, ki je vodil IT. Ne. Druga stvar, ki je kontra vsemu, kar ste slišali, in sem točno to jaz delal, je, mi smo 1 let šraufali in nismo nič prodajali. Ne. Mi smo 1 let šraufali, ker je pač jaz nisem vedel, kako sploh naj prodam nekaj, kar je napol narejen, ker napol narejen ni delal. Naš sistem mogoče ni tipičen, čeprav vsak si misli, da njegov sistem ni tipičen, ne? Mislim, to je pač tako je, ne? Ampak mi ne moramo platforme dati live, če ne dela, ne? Pač ne dela. Ne? Kako bomo delali clearing, če clearing ne dela. Ne? Pa smo pol tam sicer neki na roke pol probavali, pa ne par tradeov nadili, ampak pa smo zelo umeli. Mi smo definitivno bili krivi tega, da smo se totalno zapasali noter v IT. Moj tako mal osebnostni background je dost analitičen. Jaz sem se ukvarjal sem imel že nekaj izkušenj pred tem, ampak tako mal, kako vam razložil, introvertiran. Jaz sem bil doma za Excelom. Ne? V Excelu sem vam znal take projekcije narediti, da ne pa se z vsakim CFO-jem skregati, ker ni znal zračunati cash flow statementa. Ne? Po drugi strani, torej bil sem zelo tak product guy, ne? Po en, čeprav nisem IT-ovc. Tomi, moj partner, je bil pa ki je prodal neki prednji, kar sploh imel, ne? Pa se je pa sekiral, kako bo naredil tisto, kar je že eno obljubil, da bo naredil. Ne? In mogoče je bil glih to taka v redu komponenta, ker jaz sem to občudoval na Tomiju, ne? Kako je on tam prišel v eno sobo in da je to že vse narejeno. Jaz sem pa točno vedel, da ni. Ne? In verjetno v tem delu sva se dosti dobro dopolnjevala, ne? Ker jaz sem pa v ozadju tam šraufal. Ampak v glavnem mi smo to naredili, torej mi smo prvo investicijo naredili oktobra 2014, novembra 2015 smo lansirali ta našo zaresno platformo in tisto v bistvu štejemo kot nas dejanski market launch. Ne? Takrat smo, od takrat smo zares na trgu. Pol smo imeli to klasično izkušnjo, ne, zdaj bojo pa stranke padle z neba, ne, sam da niso. in to je bilo kar šok, ne, ker sem v bistvu ena od najbolj pomembnih stvari, ki sem se jih jaz naučil, mislim, jih je več, ampak recimo ta element prodaje je bil definitivno ključen. Ne? In v bistvu ugotovil sem, da za mene, ki sem izhajal iz malo bolj tazga prestrašenega introvertiranca, ne, se je vse skupaj vrtel samo okrog premagovanja strahu, ne? Fear of rejection. To je, kad ti bo en rekel, da ta otrok, ki ga pa naredil, pa to pa on ne bo. Ne? Kaj? Ne? Mislim, kaj ti ni jasno, ni to dobro. Ne? In v bistvu to premagovanje strahu in smo pa šli čez nek tak prvi cikl learninga, če sem te povedal, tam na podiumu 2016, ki je bil Steli, ne? Mi smo takrat prvič pičali na podium challenge-u, smo bili tudi v finalu, jaz sem tam marširal ob ta veliki dvorani v finalu, tako gor pa dol, da sem si v glavi, sem si mu pič vrtel, ne, kaj bom zdaj povedal. Tam je pa en tip stal zraven, to je bil Steli, ne, pa nisem vedel, kdo je. In jaz tam delam in to je bil drugi dan konference in pol smo imeli finale, nekdo drug je zmagal, konfeti so leteli, nagrade so se podeljevali, vsi so že hoteli gledati, to je dvodnevna konferenca, prejšnji dan so ga vsi žurali, bilo je pa 6:00, ne. In polk je bilo vsega konc, ko so že vsi vstali, pa so že hoteli gledati, pride gor povezovalec na oder, no, wait, we have one keynote left, ne. In vsi se, a zdaj pa še to, ne. In je prišel gor Steli, ne, in je naslednjih 40 minut smo se takole držali z zice, tema je bila pa sales in jaz sem tist gledal in kot da se mi ne bo, pa sem rekel, mi moramo delati točno to. In če si želite, si lahko še pogledate na YouTube objavljen, če tipkate Steli FT podium je Go Home and Hustle Hard je naslov tistega in meni je bilo tisto, wow, startup B2B sales one-on-one. In jaz sem se takrat pol vrgel v malo raziskovanje salesa, pohnenih knjig sem si prebral, začel smo tako delati, jaz sem začel telefone vrteti, maile pisati, v glavnem spravil sem se ven iz cone komforta, pa začel to delati. In če bi vam pokazal naš traction chart, točno se vidi,
ne, tam sred 2016, kako nam je tam pol nek tak prvi odboj, ki je bil. Ne. Torej sales skills. Ne. Naslednja stvar so pol taki nadgradnje. Mi nismo imeli tazga, ki vsi pravijo pivot, ne, zdaj pa kar naenkrat je pa to nekaj popolnoma drugačnega, oziroma se zdaj obrnem za 180 stopinj. Mi nikoli nismo tega imeli, smo pa ves čas neki šraufali, pa bi to bilo boljše, pa smo ugotovili, da to ne dela, ker smo delali pri nas je pa bilo vprašanje, ne, kako vlagatelje pa prejemnike financiranja mečaš. Ne, pa smo delali neke dražbe, ki so bile zelo okorne, pa benimo se ni dali, pa smo, kako bi to avtomatizirali, pa kako bi več vlagateljev v isti trade lahko sindicirali. Pa, v glavnem, pohnenih nadgraden, dokler na koncu nismo ugotovili, da počakamo enkrat, se tale naša platforma pa sploh ne zgleda več tako kot borza, v bistvu zgleda bolj kot banka. Mi imamo na eni strani produkt, ki je čist pasiven, ki je kvazi depozit, na drugi strani imamo pa financiranje na podlagi odkupa terjatov, pa še to smo pol nadgradili, da zdaj še posojila delamo. Torej, v bistvu imamo čist klasične bančne produkte in potem sem ugotovil, da smo v bistvu nezavedno pivotirali iz te osnovne ideje online organiziranega trga v neki čist drugega, kar je bilo pa super lepo. Ne? V smislu, da smo razvili nek IT sistem, ki dela disrupcijo, ne sam faktoring trga, ampak dejansko kako funkcionira ta sistem bančnega posredovanja. Ne? In te pivoti so prišli, mini pivoti so prišli nekako čisto spontano, ne? V odziv na to, kar smo videli, kjer je bil naš pain, ker nismo znali, vedeli smo, da nekaj ne gre, da ne moramo scalati tega tako, kot je, da bo nekaj počel. Ne? Tam smo imeli primere, recimo, ki je bila, naš sistem je včasih zahteval, da en vlagatelj kupi celo terjatev. Pa če si predstavljate, terjatve so bile vse od 1000 evrov do 300 000 evrov. In da če hočeš prodati terjatev za 300 000 evrov, rabiš vlagatelje, ki ima 300 000 evrov, takih pa ni veliko. Pa smo mogoče imeli 10 vlagateljev, ki so imeli 30 000 evrov, sam naš sistem tega ni znal sprocesirati. Ne? In smo pol na tej podlagi ugotavljali, okay, pa moramo to tako narediti, pa tako. Ne? In je bil ves čas ta v bistvu konstanten feedback, kako ena taka prav izraz je ta med salesom pa med IT ekipo, ne, kot Scrum Master, ne, tak, ki v bistvu prevaja to, kar sales ekipa sliši, pa kar od strank slišiš v IT, dajmo to narediti, ne, ta povezovalni del med obema elementoma ekipe. Tako da, in to v bistvu vlogo sem v bistvu furil jaz, pa jo še zmeri furam jaz, ker je res ključno, ker v bistvu gre za srce razvoja, kaj je tista vizija pa ideja. Ne. Druge stvari, kar se meni, kar lahko vam pa definitivno povem, kot bom rekel, največjo izkušnjo, pa največjo dodano vrednost cele te podjetniške poti je pa v bistvu čisto osebnostna rast. Ne. Če jaz sam sebe gledam 5 let nazaj, ne, kako sem se kakšnih stvari loteval, pa po domačem, koliko mi je bilo vsega strah, pa kaj si bojo drugi mislili, pa kaj si bojo vlagatelji mislili, pa kaj si bo tam mislil, pa kaj, ne, da v bistvu skozi ta proces rasti podjetja, ko se učiš vodenja, ko se učiš prodaje, ko se učiš vseh teh različnih skillsetov, ne, v bistvu osebnostno rasteš skupaj za celo ekipo in za vsem. Mislim tudi, da je v bistvu torej, ni napačnih, pa ni pravih odločitev, vsaka stvar ima svoj kontekst. Ne? Ni nujno, tako kot sem rekel, da je en vlagatelj, ki je za nas dober za vsazga. In mislim, da je to ful pomemben reči, še posebej v tem kontekstu. Ne? Pač so taki vlagatelji in drugačni. Predvsem mislim, da je zelo važno to osebnostno ujemanje, da se zaštekate z nekom, ki ga imate zraven, ki imate enkrat vlagatelja v strukturi, to je tako kot poroka. To, mislim, nočeš se skregati. Ampak da to še malo razloži, v bistvu, zdaj vsi govorijo o tej poroki, pa partneri, pa kemija, pa levo, tesno. Zdaj pa, mislim, koliko ste vi dejansko imeli na mizi nekih ponudb, da ste lahko zdaj tako super izbirali? Ne, vse nismo, ampak
In mogoče je odgovor na to vprašanje, itak se ti zgodi, kar se ti ima se zgoditi, pa dobiš točen tazga drekača, kakor ga rabiš, da boš šel čez sebe in se boš z njim zmenil in se ne boš skregal. Ne? Veš, ker v končni fazi je overcoming tense relationships. Mislim, eno je, zgodili se vam bodo tense relationships. Zgodili se bojo sranja, ki lahko skušaš pol kriviti nekoga drugega ali pa skušaš je često pa se zmeniti. In moja izkušnja je bila vedno, kadar smo se pol usedli, pa smo se skušali zmeniti, takrat je bil tak odboj, kar naenkrat, kada bi videl, da smo, zdaj pa smo vsi alignani, pa gremo dalje. Ne? Kaj so bile neke največje trenje, recimo, pa eno taki, kar bi lahko tudi bilo? Jaz urban še eno prej. Da. Ja. Malo si že zajadral v odnose z investitorji. Ja. A ste sami iskali investitorje ali so oni prišli do vas? Sami smo iskali investitorje. Kje? Kako? Torej, prva runda so bili čisto osebni kontakti. Jaz sem pripeljal enega, ki sem ga poznal iz moje prejšnje službe. Jaz sem delal včasih na skupini Poteza, še preden je del Poteza šel v stečaj, pa se del preoblikoval v Alto in eden od naših vlagateljev je Peter Ribarič, ki je bil takrat član uprave in njega sem jaz osebno poznal in sem ga povabil zraven, to mi je pa pripeljal ta drugega vlagatelja. In v bistvu mi nismo imeli drugih možnosti, zato mi je bila na tem, da firmo zapreva. In smo pa rekla, deva še enkrat probati. Kjer je bil pa ta drugi vlagatelj? Janez Klopčar. V bistvu smo se pol na ta način in mislim hecno, ker se z Janezom tudi poznava, ker je tudi on delal na Potezi, samo nisva toliko veliko časa takrat preživela skupaj. Ampak nekako je bila, kemija je bila pa instantna. Takrat, ko smo se dobili, smo vsi bili yes, let's do it. Obema in Petru in Janezu je bila ideja zelo všeč. In tudi nama s Tomijem se je zdelo super, da imamo točno te dva vlagatelja zraven. Kako ste pa naprej do FRC prišli? To smo pa v bistvu, do FRC smo prišli z enim introtom najprej preko Vladimirja Miloševiča, on je takrat delal na Kondi, pa se, bom rekel, neka zgodba, ki je zdaj že malo pase, pa smo se potem pa še prek ABC-a ponovno smo enkrat prišli z Julianom v kontakt, pa tudi Janez Klopčar, naš poslovni angel, se je poznal z Julianom. Sicer se ni on pa njega ta prvo spomnil, ampak ko smo se pa enkrat vsi skupaj dobili, smo se pa hitro pokonektali. In rekel, FRC je nas gledal kakšen let. Tako, zanimivo, pa nič niso rekli. In to je bila tudi moja izkušnja. Tako, vlagatelji včasih se enostavno vzamejo cajt, da vidijo, da ste preživeli en let. Tako lakmusov test. Jaz sem se prijavil na FRC zdaj jesen. Ja. Pa so tudi pokazali zanimanje, ampak polje vse tiho bilo. Ja, mislim, to ni nujno nič slabega. Vem, da ne. Ja, sploh ne. In v bistvu naša zgodba je pa bolj bila, pa je bil pa razpis za SK200, smo se prijavili pač na ta od Slovenskega podjetniškega sklada, eden od pogojev je tudi zasebni vlagatelj. Mi smo jih sicer imeli že odprej, tako da smo pogoje smo že imeli izpolnjen, ampak smo pa sporedno še rekli, poslušajte, mi zdaj delamo rundo, a bi vi tudi delali rundo zraven, torej bi se priključili in verjetno tudi iz razloga, ker smo imeli pol zraven še Phil Rush, je tudi za SPS bistveno večjo težo imela pol naša prijava, pa še ker smo imeli odprej dva poslovna angela in se je pol zelo, bom rekel, lepo zapeljali. Med vrsticami vam pa lahko povem, da smo takrat bili že čist brez denarja. Jaz sem bil na zavodu takrat, ko smo se prijavljali na SPS. Mogoče to lahko? Ja, mogoče to ujemanje tudi bolj zaradi domenskega znanja, ki ste ga imeli vsi pač investitorji? Ja, mogoče, ja. Bolj kot kemija, mislim. Bolje, mislim, da je tako. Kar se tiče Janeza Klopčarja, vsekakor, zaradi tega, ker on izhaja res iz teh finančnih krogov. On je bil član uprave Publikum, borzno-posredniške hiše, zelo tako finančnik, tako razumel in jaz takrat v onih mojih Excel časih sem Janez Klele je tabelca in Janez je pogledal in je videl tabelco, ki jo je razumel, ker je drugače kot omen, da zna. Peter je bila pa drugačna, je bila pa zelo, se mi zdi, bolj emotivna odločitev, ker s Petrom sva se pa poznala takrat, ko je Poteza šla v stečaj, sem jaz tam eno hčerinsko družbo reševal in mi je Peter pomagal in takrat, ko se človek spozna v kakšnih takih malo bolj tenso okoliščinah, pa vidiš, kako funkcionira skupaj in mi je tudi Peter pa rekel, Marko, jaz sem to investiral sam zaradi tebe. Zaradi mene tudi, če propade v njih 35,000 evrov, ni problema, ampak to, ker vem, da to. In je v bistvu iz zelo različnih koncev sta oba dva prišla. En zelo, bom rekel, finančno orientiran, en pa zelo tako, zato ker poznam to osebo.
Medtem, ko pač pri SPS-u je bilo zelo pač, mi smo se prijavili na razpis, tako kot vsi. Tam, zdaj ne vem sicer, kako so se te razpisi od takrat razvijali, takrat je bilo zelo tako, mislim, rigidno. Ne? SPS je imel nekaj svoj mušter družbene pogodbe, ki se je mogel pa spremeniti. Tam sem se še jaz nekaj upiral, pa nekaj smo hoteli tam malo glihati, pa nismo kaj glihati, mislim, nekaj malo smo zglihali, ampak nič kaj je zelo tazga. Je imel pa SPS eno zelo tako vlogo konkretno za nas, pa mogoče ni nujno, to je spet tisto, ne, imaš kar si narediš, ne, če imaš limone, si narediš limonado ali kakorkoli, ampak bom rekel, SPS je imel tam v razpisu neko klauzulo, da mora pol podjetje, da je logo od SPS-a na svoje, ne, tako. In pol vsi so se, ko sem se jaz pogovarjal, ko smo bili v teh batchih, ne, vsi so se bali, zdaj pa mislili, da smo dobili subvencijo gor pa dol, ne. Sem rekel, ne, mi bomo pa to nalimali na landing page borze terjatov. Slovenski podjetniški sklad Republika Slovenija podpira borzo terjatov. Mi smo bili po mojem over and above s tem, da smo kamorkoli še danes, kamorkoli greste, vidite, da imamo ta SPS zraven. In ne morem vam povedati, koliko nam je to pomagalo. Tako, vedno je bilo neko razumevanje pa support strani SPS-a, ko smo kaj potrebovali. Imeli smo v mestu take pravne izzive, ravno na temo tega, ker smo centralna nasprotna stranka, ves denar teče prek nas, smo hoteli delati s fiduciarnimi bančnimi računi. Ker fiduciarni bančni računi so po zakonu izvzeti iz izvršbe in stečaja, če bi slučajno kaj šlo z nami narobe, da je denar naših vlagateljev na varnem. Meni je bilo to tukaj le gor, mi je ves čas vesel, ker pač si majhen startup in naš poslovni model je, da v bistvu vzamemo majhen fee od transakcije. In če se predstavljate, to je tak velik volumen, majhna provizija tip posla, ne? In mi imamo recimo razmerje med našim zaslužkom pa volumnom je tam 0,9%. Torej, če naredimo 1 milijon evrov fundinga, od tega zaslužimo torej 9.000 evrov neto prihodka. Torej, to razmerje je res veliko, kar meni tam operiramo z veliko denarja naših strank na enem bančnem računu, ker če slučajno gre kaj z borzo terjatev narobe, bog ne dej. Pa ste ta financiran račun pa lahko uspeli speljati? Smo ga speljali tudi ob podpori SPS-a. Takrat nam je tudi pa tehnološki park nam je zelo pomagal, ker smo se bockali in z Banko Slovenije in z Ministrstvom za finance in takrat je bilo spet, ne, ta nikoli ni SPS nas karkoli naredil, zdaj pa da nam je rešil kar samo od sebe nek problem. Ne, ampak bom rekel, to, da smo lahko nastopali ob njihovi podpori, da smo lahko prosili, lahko prosim tudi vi še pokličete pa proste tisto, kar smo itak že mi tudi sami naredili, ne, je sam še dal neko dodatno težo in nam je pol pomagali to speljati čez, ne, da smo konkretno ta problem oziroma ta izziv pol rešili. Mogoče še to zdaj, da začel si, kje ste začeli, kje ste pa v bistvu danes in kje želite biti? Ja, torej danes trenutno smo ekipa 10 ljudi. V smislu čist finančnih podatkov za letos planiramo okrog 800.000 evrov prihodkov, pa 200.000 evrov dobička, torej konec lanskega leta smo dosegli točko preloma, tako da zdaj tekoče pač poslujemo z dobičkom, nismo največja zgodba v speku kadarkoli, ker smo še zmeri objektivno majhna firma, ne? Ampak rast je pa trenutno zelo hitra. Ne? Zelo dolg časa je trajalo, da smo našli ta naš product market fit. Res je, v bistvu lahko rečem, da smo ga dokončno nailali šele letos zdajle. Lansko let smo naredili tisto nadgradnjo platforme, ko sem omenil avtomatizacijo pa sindiciranje vlagateljev, ne, torej avtomatizacijo tradingov pa sindiciranje vlagateljev. Letos smo dodali še upgrade za to, da poleg odkupov terjatev delamo posojila, ker vidimo, da je ogromno povpraševanje potem. In v bistvu smo zdaj s tem nekako dali piko na i in smo se prelevili iz tistega online factoring storitve v peer-to-peer banko za podjetje. In se v bistvu zdaj tudi kot taki pol skušamo pozicionirati. Ne. Tako da zdaj v zadnjem letu beležimo tam
30 plus rast na kvartal na vseh teh KPI-jih, ki jih imamo. Ne. Torej, gledamo pa funding volume, koliko je sredstev vlagateljev, ki jih imamo v upravljanju, pa naše FIE kot te ključne KPI, pa število strank. Smo pa trenutno na približno 200 strankah, ki so približno enakomerno, torej 100 prejemnikov financiranja, 100 vlagateljev. Je pa to vse business to business, torej naše stranke so podjetja. Samo slovenska in... Skoraj izključno, ker je v bistvu spet malo tweak, ne, to je še eno ta go international, ne, naša platforma je tako narejena, da ne moš, kar čez noč. Mislim, zdaj trenutno delamo širitev na Hrvaško, ampak je tak tip biznisa, da se ne da zdaj panevropsko vse naenkrat podelati, ne. Tako da štartali smo v Sloveniji in gremo zdaj ven. Imamo pa trenutno dve tuji stranki v Sloveniji, ampak v vlogi vlagateljev. Ker tam pri prejemnikih financiranja se vse vrti okrog avtomatizacije ocenjevanja tveganj in to je za tuje podjetja praktično nemogoče narediti, da bi bil tako za kjerokoli državo iz Evrope, da ti znam oceniti kreditno tveganje on the fly. Ker v bistvu pogoj za delovanje naše platforme je, da znamo za kjerokoli slovensko podjetje on the fly oceniti kreditno tveganje. Tako z enim klikom imamo pač en model, ki dobi podatke iz kreditne agencije Biznot, preveri neke pogoje in ker je pač set podatkov za kjerokoli slovensko podjetje enak, to lahko naredimo, ampak set podatkov za podjetje iz Avstrije, iz Nemčije, iz Francije, iz Poljske ni enak, ker so drugačni reporting standardi, ker so pač drugo okolje. Ko ste se pa zaradi deležev pogovarjali, ko so vam odlagali investitorji? Mi smo prvo rundo financiranja smo naredili ob dosti nizki valuaciji. Ne? Se pravi, visok delež je hotel investitor imeti za sebe? Ne, nista ona dva hotela, mi smo pomogli. Je pa res, da v številki 40%. Izbor je res. Jaz sem slišal že ničkolikrat, da to je zdaj, da smo non-fundable, da to je piši kuči propalo. Ne, sprašujem zato, ker FRC recimo je zdaj jesen ponujal 6 do 8% za 50 evrov. Ja. To je bila investicija, ki smo delali na nivoju ideje. Janez Klopčar, Peter Ribarič. Takrat je bila valuacija, na pamet si bloka začunil okrog 300,000 evrov pri mani. Kako ste pa naredili to valuacijo? Mislim, nismo je pač tok. Ne, to je pa še en... Sami med sabo ste se kot zmenili. Ja, mislim, mi dva s Tomijem sva rekla, ok, kva čva narediti, ker sva se 2 tedna še pred tem pogovarjala, da firmo zapreva, ker sva bila tik na tem, da zdaj pa se nama nadavec s tem ukvarjati. Ok, zdaj imava pa te dva, ki bi rada 150 evrov dala, koliko ima dala 40%, a ti je to ok, tako, mislim, da besedno tako šlo. Vse smo imeli Excelje pa vse to, ne, pa fajn. Ta drugo, ki smo pa delali z slovenskim podjetniškim skladom, pa za FRC smo imeli pa valuacijo 1,750,000 pri mani. Ampak takrat smo imeli pa že to BT platformo 2.0 up and running, tudi že prve stranke, revenue stream, zelo pomalo. Pa to je neka tretja stranka naredila valuacijo, kako je to? Ne, sam. SPS je imaš več sestankov. Pa na koncu sva se enkrat z Rokom Huberjem usedla in je on mene vprašal, koliko ste pa kaj razmišljali o valuaciji, pa sem jaz rekel tok. Si je zapisal. Pa sem pa šel do Juliana na sestanku, pa sem rekel, Julian, z SPS-om delamo valuacijo 1,750,000. Je to ok. Pa te številke ste nekako mogli prideti? Z investicijami je tako, ne? Ja. Toliko dobro valuacijo imaš, kako se zmeniš. Točno, Monte Carlo modeli, pa discounted cash ja, to je vse bullshit. Zaradi tega, ker je važno samo to, da imaš dosti denarja, da priješ do naslednje runde ali pa da priješ do profitabilnosti. To je to. In se vlagatelji to vejo, ne glede na to, kva vam razlagajo. In procent, da ti noben več nikoli ne bo denarja dal. Kjer je bolj terjatev malo izjema, ne pa čisto. Ja, torej, jaz sem slišal že od vseh možnih, da mi smo non-fundable, da ni šans, da naredimo še kdaj kakšno rundo. Se pravi, investitorji že to je pa, mislim, lahko vam pa povem radosti te zgodbe, ne, mislim, jaz res verjamem, vse se zgodi z razlogom, ne, mi dva sva s Tomijem bila na tem, da firmo zapreva in tista valuacija je to odsevala, ne. Dejstvo, da imajo naši vlagatelji večji delež, tudi zahteva od mene osebno, da precej bolj pozorno posvečam pozornost usklajenosti delovanja med shareholderji. In
tega ne moram dosti poudariti, ne se skregati z vašimi vlagatelji. Never ends, mislim, ne se skregati z benim načeloma, no, ampak ker je it never ends well. Ne? Mislim, mi nismo imeli tega primera, ampak videl sem, kako se to zgodi v drugih primerih. In jaz sem šel above and beyond za to, da smo informirali tekoče naše vlagatelje, da sem imel sestanke z njimi, da bom rekel, da so bili involved, da je ta, bom rekel, we're all on the same boat. Ne? Po drugi strani, druga plat tega pa je, da in to vse zgodi, to ne da kdorkoli karkoli slabega hoče, ampak vsak ima svoje ideje in dostikrat sem videl pol tudi podjetnike, ki so delali stvari samo zato, ker jim je vlagatelj tako rekel, da mogoče bi bilo pa tako dobro. To tudi ni dobro. Ne? Torej, jaz skušam vedno poslušati vsakega, ne glede na to, a je shareholder, pa kakšen delež ima, a je pa član ekipe, a je pa ena stranka, in skušam razumeti, kaj je ozadje za nek predlog, zakaj bi nekdo delal rad, zakaj bi nekdo nekaj mi predlagal rad, ne? Da nekaj drugače delam, kot delamo. Ne? Ampak na koncu tista odločitev, ne glede na to, kakšna je, jo moram pa jaz sprejeti. Tudi če je kontra vsem. Ne? In delati nekaj sam zato, da bi ugajal nekomu drugemu, garantirano is not the way to go. To tudi če to pomeni, da rečeš, glej, hvala lepa za mnenje, sem premislil, naredili bomo tako pa tako. Kaj so zdaj naslednji koraki? Ok, 800 jurjev prihodkov, 200 dobička, kaj je zdaj? Ja, mi gremo... stik. Mislim... Podmežaklje v... Ja, tam nekje, ja. Mislim, eno je, da smo v bistvu skozi to našo pivotiranje pa spreminjanje poslovne ideje se prelevili v nekaj, kar nismo na začetku imeli, kar pomeni, da je tudi domet trga že sam v Sloveniji ful drugačen, po domač pomeni večji. Recimo ravno zdaj se ukvarjam z neko, valjda imamo te naše finančne načrte, na zadnjem, ki smo ga sprejeli lansko leto, zdaj ga updatam, in ravno tema, ne, kaj vse te spremembe, ki smo jih naredili, pa learningi pomenijo za to. Ne. Tako da mi vidimo v Sloveniji še ful veliko potencijala, torej jaz računam vsaj 5-krat toliko, kot trenutno delamo, ne, v smislu volumna revenue pa strank. Naslednja stvar je pa seveda pol širitev v tujino, ne, ki je v našem poslovnem modelu malo specifična, ker je res treba lokalizirati platformo čisto za vsako državo posebej, kamor gremo. In pol je vprašanje razpoložljivosti podatkov, vprašanje je zakonodaja, vprašanje je partner, s komer to delaš, ker recimo mi ne moramo iz Slovenije furati hrvaške platforme, pa delati salesa, pa podpore strankam, pa tega pač to mora biti lokalna ekipa, torej kdo je CEO lokalne ekipe, a se pogovarjamo z banko, ko bo naš partner, a se pogovarjamo z enim podjetnikom, ko bo CEO, pa bo mogoče imel manjšinski delež kot nek joint venture v tej hčerinski družbi, ne. Tako vprašanje. Ne. Tako da v tem trenutku naš fokus je, ker smo zdaj v Sloveniji smo zrasli čez break-even, torej moja naloga v zadnjem letu je bila predvsem, da sem se ven potegnil iz dnevnih operacij, kar pomeni, da imamo dosti etablirano ekipo, vodja prodaje, vodja IT-ja, marketing, da zadeve funkcionirajo bolj ali manj brez mene, da se jaz lahko posvetim naslednji stvari, ker dokler tega nisem vzpostavil, ni bilo šans, da se jaz ukvarjam z druge stvari, ker če bi jaz sem predstavil, bi sem to vse se ustavil. Ne? In v bistvu ta proces nekaj časa traja, ne? Ker je tudi povezan s tem, da pač grejanje zaupanja, da cela ekipa v bistvu raste, ne? Z tem, kar se podjetje razvija. To je malo ta element osebnostne rasti, ne, pa vodenja. Ne samo za mene, tudi za, bom rekel, za vse, ker smo deli ekipe. Tako da trenutno je moj fokus, konkretno prvi fokus je širitev na Hrvaško. Ne? Kaj zatem bomo videli, je čisto vprašanje. Zdaj, načeloma, mislim, smo se tudi pogovarjali o tem, če bi naredili še eno večjo rundo, pa pol šli še na kakšen res večji trg. Vprašanje je, if that makes sense, da rinemo na en velik trg sam zato, ker se to kao dela, ne? Ali je boljš mogoče še na kakšen tak sličen trg, kjer lahko hitro zavzamemo pozicije, pa vse naredimo iz tega en dosti velik biznis, ne? In tukaj še nimam čist
končnega odgovora, ne, kako se bo ta zadeva razvila. Kako vaši investitorji gledajo širitev? Ker pač načeloma za venture capital matematiko, da se izide njihova računica, ne, sklada, in zelo različno iščejo to, da imate vi velik revenue, da se prodate za, ne vem, 10-kratnik tega, kar so oni vložili. Ja, zelo različno. In razlog je v tem, ker imamo pač dve skupini vlagateljev, ki sta z zelo različnimi valuacijami noter prišla. Ne, poslovna Angela pa SPS. SPS iskreno je zelo pasiven. Ne, v smislu, kolikor sem se tudi pogovarjal z njimi, valjda se ni zdaj to free for all, pa delite kar hočete, vsak želi na koncu imeti nek zaslužek iz tega, ampak ni nekega deadlinea, zdaj pa morate do takrat to prodati. Ne. Je bolj res ta, magari pejte malo počasneje, pa pejte solidno, pa rastete, ne, pa ne firma bolj organsko raste. Ne. Ne vem, recimo Janez pa Peter sta bolj na principu lahko drživa ta delež indefinitely, zaradi tega, ker ni neke frke. Ne. Medtem ko Filruš je pač VC, oni morajo narediti exit. Ne. Tako da iz tega vidika so pač malo različni pogledi. Ne. In tukaj nimam drugega odgovora kot ta, da ne glede na to, kaj si kdo mislil, pa bi kdo želel, na koncu moram jaz priti do tega, da jaz delam tisto, kar jaz želim delati, kakor se to sebično sliši. Ne da delam, ker jaz nisem prišel niti do Janeza, niti do Petra, niti do SPS-a, niti do Filruža, pa jih vprašal, vi imate denar, kako vam lahko pomagam narediti 6-kratnik? Jaz sem prišel, jaz imam idejo za borzo terjatov, do you buy into this? They're riding my dream. In to jaz gledam to tako, kot če si predstavljate enega mladega nadebudnega slikarja, ne, ki nima niti za canvas pa za barvice, ne, ima pa idejo, da bo Rembrandt, pa bo neki ful lepega narisal. Ne. Pa si pa dobi enega mecena, ki se zmenta, jaz ti kupam canvas pa barvice, pa še malo za zraven, da boš lahko jedel, pa slikoš naredil, pa kajoš pa prodal, pa 25% jaz dobim. Ne. Pa na začetku itak ben ne vidi, kva se tam točno na unji sliki dogaja, ker še pač nima neke hude oblike. Ne. Pa počasi začenja dobivati obliko, pa medsen vidi, da to je pa dober. Ne. Pa počasi začne govoriti temu mlademu slikarju, da je pa malo več zelene, pa pet se kaj naučiti, kako te bo nekdo senčati naučil, pa da je pol na koncu ta slikar mislil, tam je dal denar, moram ga poslušati, pa upoštevati, ampak na koncu ne naredi tiste slike, ki je sam hotel narediti. Ali pač, ne, ali se odpreš temu, ne, pa narediš tisto, kar si sam hotel ven iz sebe dati, pa to narediti. In v bistvu tukaj se ne gre za to, da jaz recimo skušam karkoli delati kontra interesom kogarkoli, zaradi tega, ker gre se za to, da jaz mislim, da je v najboljšem interesu vseh vlagateljev, da gremo po step by step. Ne. V tem konkretnem trenutku, da je to najhitrejša in najbolj zanesljiva pot do rasti vrednosti tega podjetja. Če pa that's not the case, jaz nimam več večine, me lahko odstavijo. In s tem pa pač živim vsak dan. Če ne dostavim rezultat, to je pa druga stran kovanca. Ne. In koliko je Filruž let pogoj za stop? Mislim, da zdaj malo grem nazaj, pa da znal se slišal, da je to grozno. Mi imamo super odnose z vsemi našimi vlagatelji, vključno z Filružem in SPS-om. Mi smo prejeli iz Filružovega prvega tega privatnega sklada, ki sta ga Julian pa Roger naredila, ki je malo manj formalno strukturiran kot zdaj, recimo tole, kar imajo na Hrvaškem, kjer imajo vlagatelje, kjer je zelo jasno definirano. In tudi, ko smo se pogovarjali z Rogerjem in z Julianom, ste rekli, da je Marko načeloma, we're very flexible v tem njihovem prvem skladu. Tako da mi imamo to srečo, da res nismo pod nekim hudim pritiskom. Valjda gledajo našo valuacijo, valjda gledajo, kako rastemo. Vidijo, da zadeva se je očitno prijela, da product market fit imamo, tako da želijo na tem zaslužiti. In edino prav je in bojo. To je edin, kar lahko rečem, valjda. In tudi jaz z največjim veseljem in zadovoljstvom povrnem pa to zaupanje, ki nam je bilo dano na način, da naredimo vsi dober exit ali pa da oni naredijo dober exit. Ne. Jaz osebno nimam neke ambicije, da moram zdaj nujno prodati. Ne. Ni to driving passion, ne. Ampak nimam pa nobene težave s tem, da kreiramo priložnosti za exit.
ne, če bojo ostali hoteli prodati, lahko tudi jaz prodam, ali pa če bi bila neka delna prodaja, ali pa odkup, ali pa kakorkoli, ne, da se če bo nekdo na določeni točki želel izstopati. Ne. Ta ključ je pa v bistvu rast vrednosti podjetja, da sploh lahko se o tem pogovarjaš. Ja, tle je ful pomembno, da razumete, ko boste iskali investicije, da razumete tip investitorja, pa kaj dejansko investitor hoče. Vi dejansko imate SPS, ki je pasivn, pa 3 angele, ker pač se v bistvu, enka se zelo potamlja. Mi imamo zelo netipične ni tipični VC, ni strukturiran kot VC. Ja. Tako da je malo pač ta kontekst mislim, je pa vseeno se pa pojavljajo različne ideje kdaj, ne, pa, in je vse čist prav, da se pojavljajo, ne, tudi jaz ogromen stvari sem se jaz tudi naučil skozi ta proces, ne, tako, mogoče še največ z Janezom sva debatirala, ker je on imel iz teh finančnih vod, ne, on se je res zainteresiral, njega prav zanima, kva mi delamo, tako zelo se je poistovetil s tem, ne, tudi njegova največja naložba je bila to, ne. In v bistvu tudi ogromen idej je on dal glede same nadgradnje platforme, pa kako zapeljati produkt, pa tako, ne. In hecen, ne, je to, da jaz sem se včasih malo bongal z njim, ne, pa zakaj pa to, pa pa tret, pa ne, pa tako, pa sem pa čez en mesec sam prišel do točno istega, kar mi je on povedal, ne. Ampak v bistvu sem ugotovil, da jaz sem mogel sam priti do tega zaključka, zaradi tega, ker se veste, tisto pravijo, če sam ne daš ene izkušnje, čest ne veš v bistvu, kva je, ne, in pol je vprašanje, pa pridem nazaj na to, kar sem na začetku rekel, ne, ni nujno, da to, kar se meni dogaja, je sploh nujno relevantno, oziroma mogoče na drugačen način za nekoga drugega, ne. In se mi zdi, da je res ful pomemben to, da se vsak sam uči in v bistvu vse, kar jaz lahko rečem na tej točki, ker pač tukaj, kolikor razumem, vsi ste na tem, da razmišljate, da bi se prijavili na ta razpis, je, da vam čestitam za pogum, ker je kar izkušnja. Cool. Pri tem ostanemo, čestitke za pogum, pogumno naprej, hvala vsem za udeležbo, če imate kakšnokoli vprašanja, se obrnite, kličite, pišite, Jakob, Luji, Marko, Urban, SPS, vse kontakte imate. Četrtek je deadline za SK75, še enkrat pogumno naprej. Jaz mislim, da zdaj je kar ugoden čas za to, sicer pa se vidimo v naslednji priložnosti. Hvala lepa, pa uspešno naprej. Hvala.